Pozdravljeni, jaz bi se rad pa zahvalil dvema osebama. Najprej Vidi, ki me je spodbudila v tole, ker sem bil pa nej na hipnozi, sem vedel, da to hočem. Pa še Aleksandru, ki je še NLP coacha predstavil in sem odkril ogromno enih dobrih stvari, predvsem v poslu, ki se je odprl, tako da hvala.